Iztok je največji dijaško organizirani glasbeno-športni festival v Sloveniji. Organizacija Visoka deluje tako, da starejši dijaki učimo mlajše. Organiziramo ga od leta 1994, dijaki sami. Meni se zdi, da je to point celega Vidstoka, da lahko te mladi bendi se uveljavijo, da imajo nastope, folk jih sliš, dobijo nove reference in super odskočna deska za naprej. Vidstok, meni že vsa leta mi je top. Čez dan športamo, začer plešemo in to je to. Užitek je bilo nastopati v bistvu pred tako mlado publiko, zato ker konec koncev vse en dolg časa je trajal, da so recimo gimnazici naslišali, čeprav je ta glasba zelo primerna za mlade, pa jo imajo radi, ne, ampak za dolg časa smo imeli samo publiko, recimo tam od 25 naprej, ne, študenti je bolj pa starejši.